Ana Petrič, dobro dan in dobrodošli na Valu 202. Dobro dan in hvala za povabilo. Začel se je december, tu je prva adventna nedelja. Nedelje so v domovih za starejše najbrž drugačne, ne? Že sicer od drugih dni v tednu, kaj pa zdaj, ko so še prazniki, še toliko bolj živahne. Ja, nedelje so predvsem polne obiskov, tako da je v recepciji kar vrvež, bomo morali razmišljati že o tem, da bomo dve receptorke angažirali za delo, kajti ogromno je druženja in hvala Bogu, da je tako, kajti prazničen čas je čas, v katerem so ljudje mogoče še malo bolj osamljeni, še malo bolj okupirani z mislimi na svoje najdražje in marsikdo si želi obiskov. Ja, no se decembru pogosto rečemo veseli, ne? Ampak ni vedno takšen, kot ste že sami omenili, vsaj ne za vse, ne, zlasti pa najbrž za starejše, za tiste, ki so sami in se decembra in v prazničnem času tega še toliko bolj zavedo, kako jim olajšate recimo tistim, ki imajo decembra težave, ker morda nimajo nikogar, ki bi prišel k njim. Ja, za tiste, ki nimajo nikogar, še malo bolj pogledamo mi zaposleni, kaj za nje pripravimo, kakšno darilce, kakšno drobno pozornost. Vsi stanovalci, ne samo našega centra, ampak vseh domov za starejše so vključeni tudi v vsakoletni projekt Mala pozornost za veliko veselje, v katerem starejši prejemajo voščila in praznična pisma, potem pa s drobnimi pozornostmi, da jih kam peljemo, da jim kaj poklonimo, da se z njimi pogovarjamo in mogoče tudi na ta način marsikatero stisko rešimo. Zdaj ta akcija, ki ste omenili, to je vaša ideja. Ne? Tako je. 21.000 je trenutno, mislim, da stanovalcev domov za starejše po Sloveniji, toliko je vaš cilj, ste že blizu, čas je še, ne, do srede, mislim, da lahko ja. Ljudje prispevajo svojo voščilnico. Uradno je do 6. decembra, ampak smo se odločili, da potem vsaj do konca tedna nekako še pričakujemo tudi, da bodo še tiste zaposnele pošiljke prišle s pošto in tudi nekateri bodo osebno dostavili škatle s temi voščilnicami, tako da načrt pa je, da jih 9. in 10. pakiramo in potem v naslednjem tednu odpošljamo. Tik pred tem pogovorom smo na Valu 202 uredništvu izpolnili eno voščilnico, mislim, da je taka lepa praznična, jo vam lahko kar izročim osebno. O, kako lepo, čudovito. Ena več v množici, ki ste jih do zdaj že prejeli, upam, da jo bo prejemnik vesel. Zagotovo jo bo. Včasih, kakšen reče, veste, samo eno sem letos naredil, ampak ena pa ena, a ne, tvori celoto, tako da jaz upam, no, oziroma vem, da nam bo uspelo tudi letos, pa naj povem, da letos jih bomo 2000 pripravili še za humanitarčko projekt Vida, za vse socialno ogrožene starejše. Ravno nedavno sem dobila pa še prošnjo, če bi jih lahko pripravili tudi za vse starejše, ki bodo čez praznike pa v univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana. Ana Petrič, že veliko idej imate, ne, kako zaposliti vaše stanovalce, celo prebuditi otroke v njih, ne, z ustvarjalnimi delavnicami, s plesnimi dogodki, vem, da veliko ustvarjajo, slikajo, ampak vse te dejavnosti niso tam samo zato, da bi stanovalcem krajšale čas, ampak imajo tudi neke pozitivne učinke, recimo za osebe z demenco, ne. Čeprav razumem, pri marsikaterem lahko s takimi načini privre na plan kakšen spomin, ki je že davno bil povsem potisnjen nekam daleč. Ja, res je tako, gre za terapijo s pomočjo umetnosti. V našem centru smo predvsem začeli izvajati glasbeno terapijo, to že 7 let nazaj. Potem smo pa dobili sodelovko, ki pa bo vsak čas magistrirala s terapije s pomočjo umetnosti. Ona je začela še z raznimi likovnimi delavnicami, s delavnicami z glino, kar se je izkazalo za zelo terapevtsko in sedaj že kar nekaj časa to izvajamo. Za stanovalce z napredovalo demenco, katero ste omenil, pa mislim, da nas je vse kar malo pretreslo in ganilo, ko smo opazili, da kadar v sodelovanju s svojci pripravimo glasbo za te stanovalce in jo leti poslušajo, da pričnejo ponovno prepevati ali pa govoriti ali pa vsaj odpirati usta, kar recimo že dolgo niso. In jaz mislim, da na ta način izražajo svoja čustva in res na nek način poskrbimo, da se z glasbo vrnejo v svoje najlepše spomine iz mladosti.
Kako pa se v domu starejših v Notranjih Goricah oziroma v centru starejših obnese otroški vrtec? Letos jeseni ste odprli oddelek, ideja se mi zdi fantastična, se tudi izkazuje v praksi kot taka. Ja, to je, mislim, da boljša ideja skoraj ne bi morala biti. Je pa tako, da mi tudi sicer sodelujemo s šolami, vrtci, fakultetami in je veliko medgeneracijskega sodelovanja. Je pa čisto drugače, če imaš otroke ves čas poleg starejših in mislim, da je to neka dodana vrednost. Ideja sicer je zorela 7 let, takrat, ko sem jo predlagala, naša uprava še ni bila ravno pripravljena na kaj takega, čeprav to vrstne prakse niso neka novost, v tujini že kar nekaj časa tudi potekajo in rezultati so izredno uspešni in tako smo potem tudi pri nas otvorili tako imenovano modro sobo, to je podružnica Montessori vrtca iz Ljubljane, Angelinga Montessori vrtca in v njem je trenutno 10 otrok, starih od 11 mesecev do 5 let in pol. Naj povem, da največjih je teh ravno najmlajših in da je zelo zanimivo, ko še naša čistilka, ko hodi vrtec čistiti, reče, da vsakič, ko jih zagleda, da se popolnoma razneži in enako je stanovalci. Koliko je res tega pravzaprav sobivanja? Ne? Ker neka ločnica najbrž mora biti, nekaj je pa najbrž tudi ne vem, skupnih aktivnosti. Ja, seveda. To smo se že na začetku dogovorili z ravnateljico, da vrtec ima svoj program, center ima svoj program, ampak se pa na skupnih točkah povezujemo, to so na primer sprehodi, gibalne urice, plesne urice, stanovalci hodijo otrokom brati. Veliko je pa še takih nekih skrivnih aktivnosti, na primer, ko ima kakšen stanovalec rojstni dan, pa ga otroci obiščejo in mu zapojejo, ali pa ko kakšen stanovalec pripravi zanje čaj, ali pa skupaj kaj spečejo. In jaz mislim, da je to res nekaj pozitivnega. Zdaj, vi ste v javnosti znani kot tista direktorica, ki veliko razmišlja o tem, kako izboljšati kakovost življenja stanovalcev. Po kom se zgledujete pri vodenju doma in pri programu, recimo, ki ga izvajate, poleg seveda oskrbe, ne, ki je vendarle osnovna dejavnost. Večkrat ste v intervjujih omenjali skandinavske države kot tiste, kjer je skrb za starejše zgledno urejena. Kaj je tam drugače? Ja, v skandinavskih državah je predvsem to drugače, da nimajo toliko institucionalnega varstva. Oni imajo več obravnave v skupnosti, kjer imaš ti cele vasice starejših in servise, ki jih oskrbujejo. Veliko je tudi tega, da se starejših ne omejuje, tudi če imajo napredovalo demenco, da pač cela skupnost je toliko izobražena, da vejo, kako ravnati, ko naletijo na nekoga, ki se je zgubil ali pa je kaj neprimernega naredil in ga usmerijo v pravi kraj in do prave osebe, da je spet vse tako, kot mora biti. Kako pa bi ocenili, recimo, kako je v Sloveniji poskrbljeno za starejše v primerjavi z državami, s katerimi se želimo in moramo primerjati? Ja, jaz mislim, da mogoče v Sloveniji niti ni tako slabo poskrbljeno, kar se tiče organizacije prostega časa, dogodkov, institucij, ker institucij imamo precej. Mislim, da z dolgotrajno skrbo, da bo šla tudi skrb malo bolj v skupnost, v domače okolje. Seveda pa mogoče tudi Slovenci ne znamo pokazati, pa ne znamo izpostaviti dobrih praks. Resnica je pa takšna, da če ti nekaj dobrega narediš, pa to pokažeš, to poveš, se ta dobra ideja v neko novo okolje prenese in jo tam nadgradijo in izboljšajo in se te dobre prakse lahko prenašajo. V Sloveniji je mogoče žalostno samo to, da samo slabe zgodbe se širijo in da ni tistega povezovanja med ljudmi, ki bi pa lahko marsikaj spremenili. Dolgotrajna oskrba. S 1. januarjem bo začel veljati ta zakon. V teh dneh mnogi že prejemajo obvestila o vključitvi v zavarovanje, ampak kaj dosti še ne znamo povedati. Torej, s 1. januarjem se ne bo spremenilo kaj bistvenega. Potem postopoma naj bi se neke spremembe zgodile, s časoma bomo začeli plačevati tudi poseben prispevek za dolgotrajno oskrbo oziroma za to zavarovanje. Kaj si vi obetate od sprememb? Če sem čisto iskrena, tudi mi sami še ne vemo, kako bo, kaj ti pravilniki še niso v etru, niti ne vem, če so že sprejeti. Kar se tiče prav same dolgotrajne oskrbe, vemo samo, da bodo vstopne točke na centri za socialno delo. Kaj bo pa to prineslo domovom, pa
ne vemo in nimamo informacij, razen tega, da verjetno se bo več zaposlenih, ki sedaj delajo v domovih, odločilo, da bodo doma skrbeli za svoje sorodnike. Mogoče to. Mislim, da bo situacija, kar se tiče domov, še veliko slabša kadrovsko, kakor je, kar pa se tiče same te dolgotrajne oskrbe, pa mislim, da moramo še počakati in bi bilo vse preuranjeno govoriti. Za današnji pogovor sem vas prosil, da izberete tudi glasbo. Kaj bo vas slišala najprej? Meni je zelo ljuba pesem Orion, pa lahko povem zakaj, zato ker ta pesem se je predvajala na pogrebu mojega dedka, za katerega sem tudi sama napisala žalni govor in me popelje tudi mene v neke spomine najne, katerih je bilo ogromno, ogromno in sami lepi, tako da ga zelo pogrešam in se mi zdi, da je ena taka čudovita pesem iz življenja vseh, ki so sedaj starejši, pa jo verjetno že dolgo niso slišali, zato sem jo zbrala. Čez tisoč let, ko naju več ne bo, bo spet prav tak večer, kot je noc. Nedeljska gostja je Ana Petrič, direktorica DEO Centra starejših Notranje Gorice. Stara duša sem, pravite. Ja, kaj to sem res, da jaz imam rada vse stare reči, predmete in ljudi. Zdaj pesem, ki smo jo slišali, ste že omenili, zakaj ste jo izbrali. Me pa še zanima, kako se spoprijemate s smrtjo? Glede na to, da si predstavljam, da jo večkrat doživite v domu starejših, lažje kot vsi ostali, ali se na to človek ne navadi? Verjetno kakor kdo. Mene osebno vsaka smrt zelo prizadene, pa čeprav razumem, a ne, da pač, kaj je nekdo v letih, kaj je hudo bolan, da je pač slovo neizbežno, vseeno se treba zavedati, da vsak človek pusti v nas sledi. V člankih, ki sem jih prebiral na temo oskrbe starejših v Sloveniji, prej sva se dotaknila na kratko zakona o dolgotrajni oskrbi, je pogosto omenjena država, ki da ne gradi javnih domov za starejše. Ampak zdaj ta težava ni več težava pravzaprav. Ne? Zdaj je osrednja težava pomankanje kadra, kot razumem, ne pa postelj. Praznih postelj je do 1000. Ja, po zadnjih podatkih naj bi jih bilo okrog 700 oziroma med 700 in 1000. Čakajočih pa zagotovo več kot toliko. Čakajočih pa kar precej, ampak mislim, da se tudi te vloge podvajajo, kajti ko nekdo išče domsko namestitev, tudi mi svetujemo, pa tudi oni sami potem tako uredijo, da pošljajo na več različnih domov in centrov. Kako tistim, ki bi ta trenutek potrebovali posteljo v domu za starejše, razložiti, da postelje so, ampak jih ne morete sprejeti? Ja, zelo težko in tudi težko to razumejo. Mnogo klicev je takih, da naj pa na hodnik damo posteljo ali pa kakšno shrambo ali pa da naj nekaj ukrenemo, če ne bodo pa, ne vem, babico nekam zaklenili ali pa da se jim bo zmešalo in tudi razumem stiske svojcev, ampak tudi sami smo v stiskah, kajti radi bi jim pomagali, pa ne moremo. Jaz vsakič, kadar prejmem kakšen tak klic, potem tudi svetujem, da naj se obrnejo na pomoč na domu, da naj se organizirajo v sklopu družine, sorodnikov, kakšnih sosedov, da naj raziščejo druge vere, da naj se obrnejo na centre za socialno delo, vsaj za določen čas, dokler ne dobijo te namestitve v domu. Najbrž je obstajalo obdobje, ko so bile vse postelje zasedene. Ne? Tako je. Zdaj, kam so šli zaposleni, ki so skrbeli za starejše še pred nekaj leti? Mislim, da je mogoče tudi to razlog, da so do nedavnega bile omejitve na te šole, torej za omejitve za bolničar negovalec, poklic pa medicinsko sestro. To je eden od razlogov, potem drugi razlog so pa tudi delovni pogoji, ne? Ljudje bi najraje delali od ponedeljka do petka, do poldan, kar v domu starejših ne moreš, ne? Delo je dvo ali pa trojizmensko od 7 dni v tednu, tako da ne gre. Mislim, da pa tretji razlog je pa tudi to, da to ni več nek ugleden poklic, da so vsi drugi poklici mogoče več ovrednoteni in več vredni in mislim, da bo še veliko hujše, kot je sedaj. Dom, ki ga vodite, vi je zasebni dom s koncesijo države. Ne? Tako. Je
to vendarle prednost, je lažje poskrbeti recimo za zadovoljstvo zaposlenih, ki niso javni uslužbenci, ne, v vašem primeru. Se pravi, najbrž imate nekaj, ne vem, manevrskega prostora za nagrajevanje, pa tudi sicer sistem ni tako tok najbrž kot sistem v javnem sektorju. Ja, mislim, da je. To se je tudi zelo dobro izkazalo v času COVID-a, ko smo si najprej mi med našimi domovi pomagali s kadrom, tam, kjer so imeli okužbe, smo potem tako iz drugega centra poslali na pomoč in kasneje so nas prosili tudi državni domovi, tako da smo pomagali tudi njim. Prednost je zagotovo v tem, da si lahko privoščimo tudi študentsko delo. Študentsko delo je precej dobro plačano. Prednost je tudi v tem, da damo večji regres, kakor je v državnih domovih in seveda tudi razno razne drobne nagrade. Tako da naše zaposlene tudi zelo spodbujamo, da se izobražujejo, da hodijo v šole za medicinske sestre, da jim omogočimo štipendiranje, da poskušamo biti po najboljših močeh družinam prijazno podjetje. Tako da mislim, da so neke prednosti, ampak dejstvo je, da je tega še premalo. Je pa tudi v zasebnem domu najbrž izziv drugačen, sicer morda kot v javnem, ne? Vi ste nekje med lastnikom, na drugi strani imate torej zaposlene in na tretji strani imate potem še stranke, ki so ves čas tam. Ne? Kako krmarite? Ja, jaz mislim, da meni osebno gre kar dobro, zato ker jaz razumem, kako je, če si na minimalcu. Jaz sem 10 let delala za minimalno plačo, ampak mislim, da je veliko pa tudi na nas samih, da nekaj ukrenemo za to, da bi nam bilo boljše. Zato spodbujamo k izobraževanju, da si lahko zaposleni izboljšajo neke možnosti, da imajo izbero. To je ena stvar. Druga stvar, kar se tiče delodajalcev, je meni pri naših lastnikih všeč to, da ko predstavim neko idejo, da vidijo potencial, da dovolijo, da jo uresničim, da razumejo, da mi to veliko pomeni, da naredim nekaj več, kot bi lahko sicer. Kar se pa tiče stanovalcev, pa lahko povem, da njihovih svojcev pa lahko povem, da so stanovalci zelo zanimivi, da zelo radi sodelujejo, da so zelo radi vključeni, da zelo radi so odločajo in če je le možno, jim damo to možnost. Kako pa se razlikujejo stanovalci recimo v Cerknici, kjer ste nekaj časa delali in tu skoraj v prestolnici, bom rekel? Ja, ali pa njihove zahteve, potrebe? Ja, je razlika. Ne? V Cerknici sem delala 10 let in tam so bile gospe zelo nezahtevne, niso imele nekih pričakovanj. Gospe govorite? Samo ja, gospe? Predvsem gospe. One se tudi največ tako vključujejo v razno razne kroške. V predmestju pa drugače. Ne? V predmestju pa imajo svoje želje, imajo drugačne zahteve. Treba se prilagajati recimo temu, kaj je bil kdo po izobrazbi, več je teh miselnih aktivnosti, želijo več kulture, več izletov, pač nekega dogajanja. Za razliko od podeželja, ko je bilo dovolj, če si organiziral neko gospodinsko delavnico, pa so tam zraven neki pomagali. Ne? Kaj pa gospodje? Gospodje so pa tudi kar precej zanimivi, oni imajo rajšte moške zadeva, ne, se izogibajo gospodinskih delavnic, raje kam grejo, raje vidijo, da se jim dogaja kaj, kakšna taka druženja moška, da kartajo, da šah igrajo, tako. Marsikdo seveda ne želi v dom. To lahko razumemo, toliko let živeti v nekem domačem okolju, človek se pač navadi, ne, na svoje stanovanje, svojo hišo, na ljudi, ki so zraven. Koliko pa je razloge iskati tudi v tem, da v javnost, to sva nekaj že načela danes, pride veliko zgodb, ki mečejo slabo luč na razmere v domovih za starejše, na surovo ravnanje, skromne razmere, visoke cene, ki si jih marsikdo ne more privoščiti, pa ne želi hkrati recimo tega bremena prenašati na svojce. Koliko je tu iskati razloge? Ja, zagotovo vsi ti razloge obstajajo. To ni nekaj, kar bi si nekdo izmislil, ampak jaz mislim, da je potrebno vsak primer obravnavati posebej in ga urejati in reševati in da se moramo izogniti temu, da kar posplošujemo. Ker na vse zadnje v domovih je 21 tisoč ljudi, 21 tisoč starejših in za njih ravno skoraj tolikšno število zaposlenih. Nikoli pa ne omenimo teh dobrih zgodb, ki jih večina teh zaposlenih izvaja. In mislim, da je to zelo krivično in mislim, da tudi mnogo zaposlenih tudi zato mine, da bi sploh še delali na tem področju, ker
Če izhajam iz sebe, jaz lahko prenesem nizko plačo, pa to, da me noben ne pohvali, ampak da me pa ves čas nekdo graja, pa verjetno tega ne bi dolgo trpela. Bi se rajši usmerila v kakšno drugo dejavnost, kjer bi imela mir. In tudi, kar ste omenil, kar se tiče nasilja nad starejšimi, je ravno v preteklem tednu bil izredno dober članek v časopisu Delo o tem, kako pogosto je nasilje in kje ga je največ in kakšne vrste nasilja obstaja. In največ nasilja se zgodi za zaprtimi vrati domačega okolja. In to je zelo žalostno. In marsikdo tega ne ve, je pa to dejstvo in tudi mislim, da se nasilen ne rodiš, ampak da to pridobiš verjetno z vzgojo, da to vidiš doma, kaj se dogaja in potem to projeciraš naprej in tako tudi deluješ. Ja, se, niste vi imeli enega primera take gospe, ki je želela v dom zato, da je pravzaprav pobegnila od domačega neugodnega, nasilnega okolja? Ja, takih primerov je ogromno. Dogaja se tudi nasilje nad zaposlenimi v domovih. Tudi strani stanovalcev, pa ne takih, ki imajo težave z demenco ali pa neko patologijo drugo, ampak takih, ki so popolnoma normalni, pa si dovolijo, da se spolno izživljajo ali pa da so verbalno nasilni. Pa enako je svojci. Imela sem tudi že kar nekaj primerov, ko je kakšen svojc prišel v center pod vplivom alkohola, pa je mislil, da bo nas maltretiral enako, kot je ne vem, svojo mamo ali pa očeta. In takrat je treba hitro potegniti mejo in povedati, da pa če je to nesprejemljivo in enako, kakor tega ne dovolimo, da bi zaposleni izvajali nad stanovalci, enako ne dovolimo, da bi svojci nad stanovalci ali pa nad nami. Zdi se mi, da starost marsikoga preseneti, ne? A se pri nas ustrezno pripravljamo na starost? Tudi v tem smislu, da bo treba nekoč razmišljati, ne vem, o selitvi, o neki oskrbi, bodi si doma, bodi si selitvi v dom starejših. Kako se pripraviti na to? Zelo slabo se pripravljamo, zato ker starost se vsem zdi nekaj še zelo oddaljenega. V resnici pa ni tako, zato ker lahko se zgodi kaj nepričakovanega ali kap ali kakšna nesreča ali kakšna bolezen in to nas lahko preseneti in kadar se to zgodi, je vsa družina običajno v stiski in v stresu, kako urejati stvari naprej. Zato sama vedno pravim, da ko že mogoče ne, ko se bliža pokoj, ampak da se že prej veliko pogovarjamo tam, tudi kaj si nekdo želi, če se znajde v takšnih situacijah, kot sem jih naštela, ali si želi, da se za vsako ceno podaljšuje njegovo življenje, kaj si želi, da bi bilo urejeno, naprimer tudi, kar se tiče dedovanja, pogreba, ne vem, odnosov, zdravstvenih storitev, kako bi si želel, no, da bi se z njim dogajalo. In mislim, da se tega premalo zavedamo in da premalo se o tem pogovarjamo in da kar odrivamo nekam stran. Potem, ko nas preseneti, je pa šok in verjetno vse druge prej krivimo, kakor pa to, da smo sami se pač pozanimali in pridobivali informacije in da bi znali potem ravnati tako, kot je potrebno. Čas je, da se vzameva nekaj minut odmora. Druga skladba po vašem izboru? Ja, druga skladba je od Nine Pušler, Ujemi ritem. Ta skladba pa zato, ker vsako leto stanovalci za moj rojsten dan pripravijo program. Jaz se seveda delam, da ne vem, čeprav v resnici vidim, kako vadijo in kako se zbirajo in kako se skrivajo. In letos, ko smo imeli ta program na terasi našega centra, so stanovalke na Žoga bendu, to je neka posebna aktivnost, v kateri s kuhavnicami udarjajo po takih ogromnih žogah, so gibale na to pesem. Drugače je tudi meni sicer Nina zelo ljuba in zelo rada jo poslušam in navijam njeno glasbo v avtomobilu ali pa kar tako doma, da malo zaplešam, da se sprostim. Danes dan je za objem, za dotik in na smeh, sprejmi ga, podaj naprej, to je to, kar šteje. Ana Petrič je nedeljska gostja na Valu 202. Kako ste vzpostavili tak zelo družinski stik, vidim, stanovalci vašega centra starejših? Oni vas jemljajo kot svojo, ne? Ja, to me zelo različno jemljajo. Eni mi govorijo ravnateljca, drugi
mi rečejo Ana, kar mi je tudi najljubše, a ne? Je pa zelo zanimivo, ja, zato ker se mi zdi, da imamo neko posebno vez. Jaz se zelo trudim, da bi vse stanovalce, kolikor je mogoče, poznala. Seveda je to zelo težko, ker jih je 210, pa tudi ne moram biti vse povsod, kadar si zaželijo, ker precej gospa me vabi, a ne, v te svoje apartmaje, stanovanja ali pa sobice, pa se zelo trudim, da nisem pristranska oziroma, da svoj čas razdelim na vse enako, ker to hitro opazijo in mislijo, da imam potem koga raje. Drugače pa zelo zanimivo, no, ker sem ugotovila skozi čas mojega delovanja v Notranjih Goricah, da mi je več različnih stanovalcev prineslo angelčka. Nobenih podkupnin ne prejemam, ampak razno razne kipce ali pa slikce ali pa risbice angelčkov, tako da imam en tak občutek, da oni mislijo, da sem jaz njihov angelček, no tu mi tudi zapišejo in mi to zelo laska, ker moj namen je, da sem res maksimalno do njih dobra in da jim strežem, kolikor jim lahko, zato mogoče tudi te izpolnjevanje želja. To imam zelo rada, no, in mislim, da je to ena posebna zgodba, da se tudi o tem premalo pogovarjamo, kajti lepo bi bilo čez nekaj decembrski čas vsaj ali pa mogoče tudi kdaj drugič čez leto, da namesto, da sebi nekaj kupimo ali pa privoščimo nekaj nepomembnega, to usmerjamo v to, da nekomu izpolnimo željo, ker največkrat je ta želja zadnja. Vi ste že od nekdaj obkroženi starejšimi, ne? Že doma ste živeli s prababico, se mi zdi. Nekateri nismo imeli recimo niti privilegije, da bi vse stare starše poznali, ne? A ste takrat razvili ta, ne vem, poseben odnos ali pa občutek za njihove potrebe, ta socialni čut, da rečem tako? Možno. Prababico sem sicer obiskovala, drva sem ji prenašala, v trgovino sem ji hodila po te njene najljubše revije, Jano, Burdo in take stvari. Ona me ves čas nekaj razvajala, zame pekla, šivala, ker je bila šivilja. Drugače sem pa prav živela s staro mamo pa starim atom in ona dva sta bila men v bistvu vse, dokler nisem dobila svojih hčera. In strašno sem bila na njo navezana in tudi na koncu sem za oba skrbela in če bi še enkrat se vrnila v ta čas, bi jim zagotovo obema namenila še več časa in še več svoje energije, ker ju zelo pogrešam in zelo sem jo imela rada in mislim, da če imaš možnost živeti s starimi starši, pa da so razmere kolikor toliko normalni in odnosi, da je to največ, kar lahko sploh se ti zgodi, nekaj najbolj dragocene. Pravite normalne razmere, ampak vi, kolikor vem, ste živeli, ja, najbrž v dobrih družinskih odnosih, ampak v ne najbolj, najboljšem ekonomskem okolju. Ja, to res nisem, čeprav se je moja mama trudila po najboljših močeh, a ne, ona je bila samohranilka, delovka v proizvodni, zato smo tudi živeli z dedkom in babico, da nam je bilo lažje v dvosobnem stanovanju v cerknici, ampak mislim, da bolj, ko razmišljam, bolj prihajam do spoznanja, da je to najbolj pomembno, da sem imela to ljubezen in podporo, bolj kot če bi imela ne vem koliko dobrin, materialnih reči, ker verjetno bi bila pol razvajena, ne bi bila takšna, kakršna sem zdaj in tudi ne bi razumela tok stisk ljudi. Verjetno bi se bolj, se pravim, usmerila v kaj druzga, no, tako pa se mi zdi, da ravno na tem delovnem mestu, da imam priložnost, da lahko pomagam tudi vsem tistim, ki niso samo v našem centru, ampak tudi starejšim v skupnosti ali pa kjerkoli, kaj ti dobim ogromno klicev in če le lahko vedno pomagam, pa naj bo to materialno ali pa s podporo ali pa pogovorom, ampak vedno sem na voljo. Ampak do položaja direktorice ste prišli s časom, ne, začeli ste, vi ste pravzaprav spoznali vse segmente dela v domu starejših, začeli ste kot strežnica, ne? Ja, res je tako. Po naključju bolj kot ne, bi rekel. Želela sem si biti receptorka, ker se mi je zdelo tako fajn, ker ljudje hodijo, pa te sprašujejo, pa jim lahko pomagaš, pa jih usmerjaš, pa poslušaš njihove zgodbe, ker te zgodbe starejših so me odvedno fascinirale. Se mi zdi, da sem se toliko reči naučila, ker bi se jih težko mogoče s kakšno knjigo suhoparno. Tako da ja, receptorka, ampak potem so imeli takrat že zbrano, pa so mi ponudili za strežnico in seveda jaz sem že pretem prek študenta delala v proizvodni, tako da mi ni bilo nobeno delo težko.
Potem sem pa seveda počasi napredovala, ker ko sem delala ob nedeljah, sobotah, praznikih, mi je bilo grozno, da bi ljudi samo uredili in jim dali za jest, ampak sem želela, da se z njimi kaj dogaja, da so neke aktivnosti, da se smejijo, da kaj zapojamo, kaj preberemo, kaj ustvarjamo. In takrat je potem direktorica rekla, da bi bila pa mogoče animatorka, tako da sem pa iz animatorke šla v delovno inštruktorico, ker sem se potem sama tudi šla izobraževati za delovno inštruktorico eno leto pa pol, da sem pridobila različna znanja, ki jih prej nisem imela. Še tečaj za socialno oskrbovalko sem tudi naredila in ves čas tega delovanja v centru starejših Cerknica sem se izobraževala, ampak seveda, ne, ker sem imela srednjo izobrazbo, potem je to še zmeri minimalna plača bila in sem rekla, nač, zdaj pa nekaj moram ukrenta, ne, ker bi pa res rada svojim otrokom omogočila kaj več, kot kar samo hrano, ne, da jih lahko tudi kam peljem, pa da jim lahko kakšno malenkost kupim in takrat sem se potem upisala na fakulteto za socialno delo. Prva v letniku sem zaključila in potem še redno upisala magisterij, potem sem pa že hmalo šla v notranje Gorice. No. Pa še sedaj razmišljam, da ko bo starejša hčerka, ki pa zdaj trenutno dela dodatni letnik pa pol eno leto magisterija na fakulteti za socialno delo, pa zelo podobno razmišlja kaj jaz in tudi tukaj občudujem, ko vidim, da ima enako strast do starejših, se že hecave, da bo šle potem pa za hobi na doktorat. Ona je v vas videla recimo nekoga, ki mu želi slediti, kako se je navdušila nad tem delom? Jaz mislim, da predvsem tako, pa ne samo ona, ampak tudi mlajša hčerka. Ki tudi po podobnih stopinjah gre zdravstvo. Tako pa zdravstvo. Mislim, da obe, da je na obe vplivalo to, da sem ju kar precej jemala s sabo v službo na razne dogodke in tudi prostovoljki sta bili obe in sta še zmeri. Sicer zdaj malo manj, ko sta že toliko odrasli, no, ampak pomagata v vseh projektih in mislim, da je bilo to tisto ključno. No. Da sta tudi oni dve imeli to priložnost spoznati dedka pa prababico, pa tudi ta spatašča, sta že v letih, sta že čez 70 oba in mislim, da je bilo to tisto, kar je vplivalo na njo. Da pač dobiš neko širino, čeprav se niti ne zavedaš in da osvojiš ogromno znanja in da je delo in druženje s starejšimi pravzaprav zelo zabavno in zelo koristno. Kako v svetu tudi karierizma, pa spletnih vplivnežev, želja po, ne vem, hitrem zaslužku, lagodnem življenju, navdušiti recimo tiste, ki se danes odločajo o svoji poklicni poti, da bi si izbrali tako poklicno pot, ob zavedanju, da jih tam čaka zelo povprečna, da ne rečem podpovprečna plača. Ja, zdaj iskreno, jaz sama kot vodja niti ne pričakujem, da bo en zaposlen v centru delal 10 let ali pa 15 ali pa do konca svoje delovne dobe, zato ker te generacije zdaj, ki prihajajo, v resnici menjajo svoje službe na 2 leti. Kar je za nas noro, ne? Jaz recimo sem zdaj 18 let na istem mestu oziroma pri istem delodajalcu, ampak tega več ni. Zdaj ljudje rabijo čim več dražljajev, čim več sprememb, čim več nekih novosti in mislim, da se bo mogel trg dela in delodajalci na to privaditi, ne? Da pač, ko že dobiš nekoga, da si z njim, ne vem, določen čas oziroma on s tabo, da iščeš v njemu vse tisto najboljše, kar ima, da to prenašaš v delovne procese in potem, ko se poslovi ali gre na bolje, da to spremeš, mu zaželiš vse dobro in to je to. Kako vi odklopite? Vem, da ste bili športnica, ne, ste še? Nisem več toliko, ker ni časa, ampak se pa zelo trudam, no, da grem vsak dan na sprehod, imam kužka, strašno ga imam rada in zdaj si pravzaprav ne predstavljam, da bi bila brez njega, ker po en stran sem grozna, sama zase ne bi šla na sprehod, ker pa imam njega, pa grem. In mislim, da to zelo terapevtsko deluje name. Kako pa vaša družina gleda na to, da vse druge postavljate tudi pred sebe? Bili ste kar bolni nedavno tega, ne? Ja, res pa niste izpregli. Ne, to ne. Imela sem no, kar 3 operacije, take težke, pa še kup nekih drugih stvari, ampak
nisem manjkala v službi, da se razume, razen ko res nisem mogla hodati, pa potem, ko nisem, najprej sem bila pač operirana s temi ginekološkimi zadevami, no potem pa še tumor na dojki, pa nisem mogla avta voziti, ampak takoj, ko sem lahko, sem šla v službo, zato ker mi je nekaj manjkalo, ne? In tudi moja družina to razume in ve, da če ne bi hodila v službo oziroma če ne bi delala s starejšimi, da verjetno bi bila izredno tečna in sitna in bi bila družina v bistveno slabšem položaju, kot je sedaj. Imate kakšne cilje, kakšne načrte, ki vam še ni uspelo uresničiti, recimo pa, ne vem, razvijate kakšne ideje, pač vrtec je ena od takih, še enkrat poudarim meni, zares fascinantnih stvari. Ja, precej jih še imam. Ena od teh je željomobil, to je poseben avtomobil, prilagojen za prevoz oseb, ki so teže pomične, ampak ta stvar, ta želja bo še nekaj časa počakala, ker želim, da je nepridobitna, želim, da je na voljo svojcem in stanovalcem, kot na način, da jim nekdo to omogoči ali društvo, ali da nekdo namesto sebe kupa, ne omogoči to željo nekomu, ki si pa ne moreš sicer privoščiti tazga prevoza. To je ena stvar. Druga stvar je tak poseben kovček za starejše ali pa vrečkica za starejše od 75 let, v katerim bi bile noter vse informacije glede tega, kam se lahko obrnejo po pomoč, kakšne vrste pomoči obstaja v njihovem okolju, kje dobiti naprimer topo obrok, koga poklicati, vse nujne številke in potem, ne vem, še razno razne informacije glede demence, glede inkontinence, glede društev, pač splošno, kar potrebujemo, ko smo enkrat v teh letih, da pač potrebujemo to vrstne pomoči. To je druga ideja. Tretja ideja je, ne, da velikokrat zasledim, kje da piše glede ustne higiene starejših, kar je grozno, ker recimo tudi mi mlajši nimamo več zobozdravnikov, starejši pa še manj, ne, in osebe, ki imajo demenco, vseeno imajo te proteze, pa čeprav jih ne marajo nositi in tako. In mislim, da bi moglo kakšno podjetje v Sloveniji se lotiti tega, da izdela kakšen poseben tak raztopljiv bombon, ne, ki očisti ustno votlino brez kakršnega koli stresa in neprijaznosti do starejših, ki pač ne razumejo tega, da je pa potrebno tudi za to poskrbeti. Ne. Tak prijeten čas je zdaj pred nami, ko si dajemo tudi kakšne zaobljube, ne, več je tega kot običajno. Imate vi kakšen tak oseben cilj, ki bi ga želeli uresničiti recimo z vstopom v novo leto? Pa jaz si predvsem zase želim, pa za vse svoje najdražje, pa tudi za vse stanovalce in vse ljudi, ki jih poznam, pa nazadnje tudi za vse vaše poslušalce, samo zdravja pa strpnosti. Ker se mi zdi, da smo v enemu takmu čudnemu času, v katerem manjkate strpnosti in da je predvsem veliko negative, veliko nekega pesimizma, pa razumemo, ne, če gledamo globalno, ne, kaj vse se dogaja, ampak vseeno ne smemo pozabiti biti prijazni do ljudi. Hvala lepa, ker ste bili nedeljska gostja na Valu 202. Hvala vam za povabilo.